No, dragi gledalci, ja, Kamniška Bistrica je eno čudovito mesto, čudovit kraj, kjer si kolesari lahko dajo duška. Veliko je tudi pešcev, veliko je tudi takih, ki gre rado v hribe. In ja, tamle za nami gor je Kamniško sedlo, ogromno se jih odplazi, odpravi gor, potem pridejo dol in imajo tukaj spodaj eno krasno žurko, ki jim jo mi pripravimo in se z veseljem še mogoče v gojzarjih zavrtijo z nami. Zdaj pa gremo pogledat tole čudovito Kamniško Bistrico, reko, izvir, ki je Kamniška Bistrica izvira, čudovit kraj, tak zelo romantičen bi rekla, tako da vsi tisti, ki vam mogoče gre tale hrup v zadju malo na živce in bi si radi nekako odpočili ušesa, je tale lokacija, kjer se zdaj nahajamo, prava za vas. Pa da vidimo točno, kako tale čudovita Kamniška Bistrica izgleda. Verjamem, da je veliko ljudi, veliko turistov, kajti zdaj je sezona dopustov in zelo veliko ljudi iz vse povsod pride v našo čudovito Slovenijo. Ja, jaz prihajam z dolenjskega konca, pri nas je tista reka Krka, ja, kjer si tudi namočim ritko, zdaj le ima čudovitih 22 stopinj. Evo, našli smo nekaj ljudi, pa da jih povprašamo. Povejte, iz kje prihajate? Iz Ljubljane. Iz Ljubljane ste se prišli ohladiti v Kamniško Bistrico. Večkrat ali že? Večkrat že, ja. Večkrat že. Potem poznate tole lokacijo zelo dobro. Ja. Povejte, naberete energije tukaj, ja. Si odpočijete. Zelo mirno je tukaj, prijetno ta zven. Sprostiš se, ne? Ja, reka oziroma voda je nasplošno tista, ki pomirja. Tako. A tole je pa vaš podmladek. Aha. Je krasno. Povej, si se že kopal v Kamniški Bistrici ali je mrzla? Mrzla. Je mrzla, a ne? Je samo malo za počofotat, pa malo za nogice namočat. Evo, vidite, vse se tukaj najde, tako da vabljeni v Kamniško Bistrico, tako na dobro muziko, kot na nekaj za dušo.